Hvaležno pozdravljeni, danes vodnik za skurjene mamice. Zelo pomembno, da poslušate do konca, kajti pripravili smo 10 takih konkretnih nasvetov, ki jih lahko vpeljete v življenje in iz prve roke vam povem, da vsekakor delujejo, da preživiš. Jelena, lepo pozdravljena, dobrodošla. Naj poveva, da se dogaja vendarle, da imajo mamice tako super krasne otroke, ki jim ves čas spijo in prve 3 mesece sploh ne opazijo, da imajo otroka, šele potem, ko začne jesti, ugotovijo, da je mogoče malo več pack. Ampak jaz nisem bila v tej kategoriji in vse več je takih zgodb mamic, ki imajo poporodno depresijo in več takih in drugačnih izzivov. Zdaj, za sam začetek, zgolj kratko vprašanje, je poporodna depresija nekaj, kar pride ali ne pride, ali je nekaj, čemur se lahko izognemo, če dobro pripravimo, nahranimo telo? Ja, tako v bistvu, zdaj to odvisno, v kakšnem stanju je bilo telo, psihičnem, fizičnem, tudi v času same nosečnosti, koliko je tudi to telo bilo nahranjeno, koliko je hormonsko ravnovesje bilo optimalno. In potem, če je bilo tega izčrpavanja tudi v času same nosečnosti, če je tudi nosečnost bila nekoliko težja, potem se zna zgoditi, da imamo večjo tendenco, da recimo se zgodi tudi depresija. Ampak to se da preprečiti na pravi način, s pravimi hranili, s pravim pristopom in pravo podporo, ki je mora dobiti ženska v tem obdobju. Ok, bova tudi govorile o hrani, o dopolnilih, ki so tukaj, ampak ali lahko z uporabo dopolnil ženska tukaj dost naredi za to, da se izogne poporodni depresiji oziroma da jo konča? Ja, absolutno. Kdaj pa mora začeti jemati? Ja, v bistvu lahko tudi ves ta čas nosečnosti, če je že imela nekaj težav, tudi prej recimo, če jih je imela, če je bila ta večja občutljivost, če je bilo večje pomankanje, zaradi tega jaz tudi priporočam, da preverimo to stanje in da je tudi ta predpriprava in pred nosečnostjo recimo in v sami nosečnosti, da se točno vidi, če nam česarkoli primankuje in če tega ne moremo dobiti iz hrane, lahko pa pol to nadoknadimo na tak način z naravnimi dodatki, predvsem tukaj je res poudarek, mora biti dovolj vitamino B kompleksa, dovolj magnezija, takih stvari, ki jih nekako vedno svetujemo, ko so težave recimo s tem živčnim sistemom. Tako da pač vsaka posameznica bo rabila verjetno nekaj posebnega zase. Ok. Greva kar konkretno na tale vodnik, pa se še vrnemo temo. Prvi nasvet, ki ga se najde kar povsod, je sleep when baby sleeps. Torej, da spiš takrat, kadar dejansko spi otrok, tudi čez dan, da takrat greš dejansko v posteljo zraven. Tako je, res je, ker dosti krat posebej, če so mlade mamice, ali so prvič postale mamice, takrat mislijo, da vse morajo same postoriti in da posebej, če imamo te take vzorce že odprej, aha, jaz morem, jaz ne rabim pomoči, dokazovanje tudi na tem področju, potem se najdemo res v težavah, zaradi tega, ker misliš, aha, zdaj otrok spi, zdaj bom jaz postorila vse, kar me čaka, ali bo to perilo, ali bo nekaj zaprati, ali nekaj zaskuhati in tako dalje in potem se ne zavedajo dejansko, da same sebe pripeljajo v to stanje izčrpanosti, ki lahko tudi pelje v samo depresijo, ker ko mi izčrpamo tudi nadledvične žleze, prije tudi do teh težav. Ali pa težave s ščitnico, ne? Absolutno, ja, tako je, ker to je tudi eno z drugim povezano, avtomatično se vse upočasni, težave nastanejo na različnih področjih, ne samo na hormonski ravni, ampak na presnovni ravni in tako dalje. Tako da v bistvu, ja, naučiti se pravočasno, kaj je pomembno, tudi ko postanemo mama, kaj je pomembno, kako poskrbeti res zase, da bi tudi otrok imel koristi. Ja, jaz sama nisem 8-9 mesecev spala več kot 4 ure v kosu, prvih 6 mesecev 3 ure v kosu največ, vse ostalo pa po drobcih čez dan pa po noči in ni bilo šanse, da jaz ne bi šla z njo ob 7 spat ali pa, da ne bi šla čez dan, kaj ona spala, da tako, skoraj ni bilo šanse, razen takrat, kadar je bilo treba karkoli postoriti in je pomagalo. Ja, absolutno. Ena stvar pa, ki sem jo delala na robe, pa polagam vsem ženskam ne tega delati, ker jaz sem to počela in me je še bolj ubil, da računaš, koliko ur si spala, ali pa da po noč ful gledaš na uro v tem v smislu, da vidiš, koliko si spala, ker bolj, kakor si to kalkuliraš in bolj, kakor ugotoviš, aha, po noč sem spala 5 ur po koščkih, mislim, to te še bolj ubije in si še bolj utrujen. Tako da, ko sem nehala to delati, je bilo ful boljš. Ja, evo, gremo, to je prvi nasvet, drugi nasvet je
Vedno poiščite pomoč, ko pride do preobremenitve in pomankanja časa ter spanja. To je to, ker sodobna ženska posebej danes res misli, da lahko vse zmore sama, tudi sama družba je nekako to breme preložila, da pač si za vse, absolutno, in si sposoben in da je to nekaj normalnega, ampak nekoč nismo tako živeli. Živeli smo res z ogromno pomoči in zdaj je treba tudi poiskati, če resnično potrebujemo. It takes a village to raise a child. Tako je, tako Where's je, the village? Torej, vas je potrebno, da se vzgoji otrok. Kje je zdaj ta vas? Tretja točka, uporabljajte adaptogene rastline, ki pomagajo, da se lažje zaspi in hitreje regenerira. Tu, če se spi manj oziroma če se prebuja, poleg tega se bolj odzivaš na stresne okoliščine, hormoni se hitreje vrne v ravnovesje. Ja, res je. To je to, kar sva na začetku nekaj govorili, da resnično takrat, ko je telo izčrpano, ko mi zelo težko, zaradi mogoče tudi metabolnih spremenjenih procesov, ne moremo dobiti zadostne količine nutrientov, potem nam res pomagajo nekatere stvari. In tukaj imamo ta izvrsten dodatek, ki ga jaz veliko krat priporočam za različne namene, ampak predvsem, da bi preprečili to izčrpanost, ki se zna zgoditi, ta izgorelost dejansko se tudi zna zgoditi zaradi tega, ker ne spimo dovolj veliko časa, mesece ne spimo in je to stanje nenehnega stresa. In pač ni dobre regeneracije in tukaj nam resnično pomagajo rastline, ki delujejo adaptogeno, se pravi, pomagajo našemu telesu, da se prilagodi tem stresnem odzivom in se lažje uravnavajo hormoni, ki jih itak v tem času po porodu trebamo nekaj več prostora, da bi se to tudi uredilo, pa hkrati v bistvu se obnavljajo samo telo, same celice, živčni sistem in nam pomaga tudi v tem smislu, da lažje zaspimo, posebej recimo švaganda je ena taka, ki nam pomaga, da se res počijemo, tudi ta kratek čas, ko spimo, da res kakovostno spimo in potem mogoče niti ne bomo rabili 8 ur spanja, to, kar si ti štela recimo, lahko je to 4-5, ampak kakovostnega spanja, da se res zgodi ta premik, ta regeneracija in zaradi tega jaz vedno priporočam, da se uporabljajo take rastline. Tukaj je kombinacija ashwagandha, tulsi, rožni koren, ginseng in pa kordiceps. Tudi recimo, ne vem, ashwagandha, tudi v tej povezavi, če bi se kakšna težava ščitnico recimo zgodila, zelo podpreto na pravi način, rožni koren itak zelo pomemben za regeneracijo nadledvičnih žlez, recimo tudi nekatere rastline, kot je kordicep, za podporo imunskemu sistemu, ker vemo, da je tudi to oslabljeno takrat, ko smo mi veliko pod stresom in izčrpani. Tulsi je tudi zelo dober, če dojimo. Ne samo za pomiritev in ostale stvari. Se pravi, nič od tega ne bo slabo za dojenje. Lahko tole jemljamo med dojenjem. Tako je, res je. Res je. Tudi v času nosečnosti? Tudi v času nosečnosti. Se pravi, zdaj odvisno, ko bomo tega rabili, mogoče manjše ali večje količine, odvisno 1 do 2 kapsule na dan, odvisno tudi, kakšno je stanje bilo prej. Ampak ena je taka izvrstna pomoč. No, adaptogeni so meni že večkrat rešili rit in seveda tudi v tem času. Ok, gremo naprej. Opazujte svoje čustveno stanje, pogovarjajte se s partnerjem, izrazite svoje potrebe, razložite mu, kako naj vas podpre, kako se boste najboljše počutili v svoji koži. Mislim, da je to zelo pomembno in mislim, da je, osebno mislim, da je ena izmed največjih napak to, dojenček pride domov in potem pride vsa žlahta in potem še to žlahto ti tam strežeš, med tem, ki bi vsi mogli strežiti tebe. Tako je, točno tako je. To je velika napaka, spet tega nekega prepričanja, kako naj bi bilo v tem obdobju in spet ni prave pomoči, ni prave podpore in že mi kot recimo sama oseba, če se nismo naučili izražati svojih lastnih potreb, bo tudi v tem obdobju to zelo težko. V tem smislu, pejte ven, puste me samo. Mislim, že mami tako sama se spoznava, uno, tretje. Pa pride ta folk z tisočin enim receptom in nasvetom in vse ostalo. Vsi so zelo pametni. Ja, vsi so pametni, ne vem kaj. Ena prijateljica je prav naredila tabelco, svoje nasvete pustite pred vrati. Hvala. Zelo dobra stvar, ja. Ja, tako je. Ker v bistvu v tem trenutku ne rabiš ti nasvetov, ti rabiš resnično pomoč, da se postorijo stvari, ki jih ti
ki ti jemljajo energijo. Da ti prinese kosilo za ohladilnik, zmrzovalnik. Točno tako. Poleg tega pa je še ena zelo pomembna stvar, kar se otroka tiče. Veliko ljudi ni treba posebej na začetku spuščati v ta prostor, ta sveti prostor, ki se dogaja. Zaradi energijskega. Tako je, zaradi energij sami, zaradi te, ker v bistvu otrok je takrat v povezavi s predvsem z materino energijo, ampak tudi očetovo in rabi tudi to, ta mir notranji in ko prihajajo tudi te zunanje energije, posebej ta navada, ki je tle pri nas taka tipična, vsi nekak lezejo po otroku ali ga dejansko tudi energijsko napadajo, ne da bi to delali za nalašč, ampak to se dejansko dogaja, ker tam sveža je energija. Tako sveža lepa energija in potem tudi razdražijo samega otroka in potem grejo in pustijo tako situacijo doma. Tako da otroka je tu treba zaščititi. Na tak način tu zaščiti mama samo sebe, ker v bistvu, ko je otrok v tem mirnem stanju, v lepih energijah, potem je najlažje obvladovati to situacijo in se prilagajati. Tako da pač pustimo te obiske. Ali res bodimo odprti in je treba to res izraziti. Imamo to pravico in si dati dovoljenje, da si izrazimo, kakšne so naše resnične potrebe. Ja, ker ljudje pridejo v bistvu učkati otroka. Tako. Mama te pa streže. Ja, ne? Ja, v bistvu morajo pustiti otroka mami, pa samo mamo negovati in skrbeti za njo. In tudi v partnerskem odnosu. Dosti krat mi, odvisno, kakšni so, koliko so odprti odnosi, na kjeri ravni zavesti tudi. In potem tudi partnerju ne povemo, kaj dejansko čutimo v sebi, kako se počutimo, kaj si želimo, kakšne so naše potrebe. Meni je bilo super dejansko na svet, dogovorita se pred porodom s partnerjem, katere stvari bo delo on. Ja, se pravi, da ti odkljukaš iz glave smeti, da ti odkljukaš iz glave trgovino, kaj itak ne, a ne? Da res mogoče si vzameš ta protokol, ki ga je Asja super pripravila in tudi nagaja akademije na voljo 40 dni po porodu, da si dejansko za 40 let fulje teh dobrih zadev. Ok, naslednja stvar, najbolj idealno bi bilo, da porodniška traja 3 leta do takrat je otrok tudi močno povezan z mamo na vseh nivojih in vrtec do 3 let ni najboljša opcija. Nekateri si to ne morejo privoščiti, nekateri pa lahko naredijo to izbiro. To je res pomembna stvar, ker niso mi samo fizične bitja, smo predvsem energijska bitja in ta povezava je izjemno, izjemno zdravilna, če se izvaja na tak način, v bistvu, če otrok ima možnost, da res ostane doma, v maminem objemu, fizičnem in energijskem, ker v bistvu na tak način dobiva eno tako dobro popotnico za življenje, tudi ta občutek varnosti, samozavesti in vsega, kar pride s tem, pa tudi, kar se samega zdravja tiče, ker rabi ogromno tega dotika strani mame. Mislim, da veliko ljudi reče, ne, otrok bo razvajen, mora iti v vrtec, ampak v bistvu je fora, da glih zaradi tega ne bo razvajen, ker bo dobil dobro podporo, osnovno varnost. Tukaj si napisala še, lahko dodate še vitamine B kompleksa, magnezij uro pred spanjem, pojeste več živil, ki so bogata s triptofanom. Katera so to živila? Ja, to v bistvu jaz bom govorila, so nekatera tudi živila živalskega izvora, ampak od rastlinskih živil so predvsem različna žita, ovas je izjemno dober, tudi banane so odlične, različni oreški, recimo, tega mora biti nekoliko več v prehrani, če želimo recimo, da pojačamo to koncentracijo samega triptofana, ki je predstopna za nastanek serotonina in je tudi sproščene telesa veliko lažje, in boljše in tudi spanje bojo zaradi tega boljše. Tako da pač, ampak vitamini B kompleksa so res nujni, po mojem mnenju, zaradi te, ker zelo krepijo živčni sistem, ki je takrat v tem stresnem odzivu zelo v tem težkem stanju. Tako da to je pomembna stvar, pa tudi magnezij, predvsem zaradi te, ker ga res zgubljamo in spet zaradi te nespečnosti, ki se veliko krat pojavlja v tem času in je pol to treba nekako umiriti in umiliti te negativne posledice. Odlično, potem tale pravilo ne uživajte poživil, kot so različne stimulativne pijače in kava. Res je. Nej, tukaj rečem samo to, kaj ne spiš, mene je ful metal cukr. Kave ne pijem sicer, ne? Vse, kar bo dvignilo energijo, to nas vse nekako... Ampak kava
ne gre tukaj zraven, ne? Krava, ne. Mislim, nasploh kava pa dojenje ne gre skrat. Tako, tako, res je. Ja. Pač ko pri kavi, kava je izjemno močen stimulans, tudi negativno deluje na živčni sistem, na nadaljične žleze. Se pravi, tudi na otroka bo to vplivalo? Absolutno, ja, definitivno, ker vse, kar gre prek mleka, pol pa tudi dobi tudi otrok in veže, smo se o tem tudi pogovarjali, tudi različne toksične snovi, to so tudi toksini, tudi v teh poživilih, tako da se temu treba izogibati in nadoknaditi ta primankljaj energije na drugačen način, s tem, da res spimo takrat, ko lahko, da res ne delamo vse živo, da poskrbimo zase, da dobro jemo kakovostno hrano, da tudi naše bakterije nahranimo, ker to je tudi ena stvar, ki je povezana s stresnim odzivom. Če imamo močno mikrobioto, če imamo prave probiotične bakterije, takrat dejansko je tudi podprti smo in kar se tiče odpornosti, ker stres vemo, če smo veliko pod stresom, tudi odpornost pade, tako da na tak način dejansko si lahko pomagamo. Včasih je potrebno tudi v tem poporodnem obdobju tudi, ali tudi mečkem prej, preden nastopi porod, že začeti imati probiotike, hkrati tudi otroku dajati, da se pol še bolj okrepi ta sistem, posebej, če je bil težek porod, recimo, ali carski rez, ko je treba res spremeniti malo to mikrobioto. Mm. Ok, in enkrat za vse, dragi gledalci in gledalke, strokovnjaki se tukaj strinjajo, kava in nosečnost ne gresta skupaj, kava in dojenje ne gresta skupaj, to je razvada, zamenjajte jo, obstaja življenje brez kave, jaz ne pijem kave nikoli in preživim, pa imam veliko stvari na pladnu, kakor jih imate tudi vi in najte način, da izločite kavo. Mamice, to vam je nujno. Dejansko tudi več energije imaš, ko enkrat nehaš pit kavo. Je. Ker na začetku je mogoče malo neka kriza, otegnitveni simptomi, ampak to zelo hitro mine, ker pri kavi, kot pri sladkorju, recimo tem koncentriranem, hitri dvig energije, ampak tudi hiter padec energije. In potem brez veze se nekaj filaš tem in uničuješ lastno telo, iz tega, da bi poiskal druge načine, da si pomagaš. Tale mi je všeč tvoj nasvet. Najdite način, da si olajšate delo, se pravi živila, karkoli naročite, pokličite servis, poiščite pomoč pri sosedu, nekaj časa lahko uporabljate papirnate krožnike, karkoli dejansko, da se tako, znajdeš. Čim manj te obremenitve nepotrebne. Ampak to je treba preplanirati. Tako, prej je treba planirati. Ker takrat, pol pa je zmeda, pol pa ne veš, kaj bi, ampak res razmišljati vnaprej. Ja. In potem res, naj nas ni sram poiskati to pomoč, ker je rabimo. Veš, kaj sem jaz naredila? Kaj? Jaz sem nakrcala na en papir lepo, da rabim pomoč v gospodinstvo in sem dala v lokalno trgovino na ono oglasno desko. Odlično. In moja mama ne živi blizu, od partnerja mama tudi ne živi blizu, v tem smislu. In lej, sem dobila krasno, nepogrešljivo Marto, ki še danes pride enkrat na 14 dni, enkrat na 3 tedne in tiste zadeve uredi lepo to, kar zrihta uredi. Odlično. In je zlata vredna. Ja, seveda, in seveda. Mislim, koliko je to vredno, take stvari, kakor so, ne vem, preoblečte rjuho, pomit po tleh, ono. Mislim, pa ni to zdaj nek dnar spet, da bi človek rekel. Tako je, tako pa itak se zmeniš z njo, ena tam daljna soseda ti je, mislim, res je to. Res je, to je nekaj, kar bi brez slabe vesti si moramo to privoščiti, ker nam res ne samo olajša življenje, ampak kakovo življenje izboljši nam da več tega prostora in časa, ki ga preživimo z otrokom, kar je ključna stvar, to je prioriteta. Prioriteta, definitivno. Ja. Postavite si manjše cilje, ki jih lahko izpolnite. Tukaj zraven se napisala, recimo, da si umijete zobe v dopoldanskem času. O, kako razumem to. Ali pa, da se mogoče preoblečeš iz pijame do 12, recimo. Ja. Tako, da se res nimaš teh prevelikih pričakovanj, da vse mora biti, kot je mogoče si navajen, da je bilo nekoč. To je čist novo stanje, v katerem si in se treba znati prilagajati. Kot za vsako drugo stvar v življenju. Če so mi skozi v tem odporu, pa nekaj v kontroli, pa hočemo vse nekaj po svoje narediti, pač življenje nas nauči, da to ne gre na tak način in ali bomo to poslušali, ali svoj notranji glas se prilagodili
ali pa pač bomo doživeli nekaj, kar nas bo opozarjalo, da se je treba ustaviti, bolj negovati samo sebe in to je glavna stvar. Meni se zdi, da je tako fajn, da svojemu partnerju poveš, preden rodiš. Mislim, da se ultra pripraviš, tudi če te stvari potem ne uporabljaš. Ampak, da mu tako poveš, lej, prve tri tedne bom v pidžami cel dan. Ker od prijateljice partner je, ne vem, po nekih dveh tednih rekel, a se ti misliš kaj zrihtati? Au, ne, to hormonsko že, hormonski ženski povedati reč po porodu. Po mojem ga lahko, ne vem kaj, a ne? Res je. Ja, dobro priprava je vse, kakor pomembna. Tako, res je. Hvala, Jelena, za vse te nasvete, ki so resnično za ta vredne, predvsem za mamice, ki smo same v tem, pa ne mislim brez partnerja, ampak mislim brez tiste vasi, ki dejansko lahko pomaga. Podelite te nasvete s svojimi prijateljicami. Cel povzetek tega najdete tudi na platformi Gaia Akademija, ki vam nudi podporo tudi pri drugih stvareh, ko se bo vaš otrok uvajal v hranjenje, pri sami vzgoji, pri samem porodu, morda naslednjem, skratka, različna spletna predavanja, ki so kratka, jasna, jedrnata, da dobite ta prave informacije, brez da greste kamorkoli, brez da porabite veliko časa. Meni je bilo to zlata vredno. Torej, na Gaia Akademija platformi gaia-akademija.si oziroma tudi na klepetobkavi.si najdete tele povzetke. In res, če ste skurjene, adrenal, takoj začnite uživati, nabavte si to B-kompleks, nabavte si to, pa napište uno glas, neste v lokalno trgovino, da vsej enkrat na 14 dni vam pride nekdo mal pomagati, popucati in tak naprej. Verjemte mi, vsak cent je tole vreden in to je ta prav način, kako mal zapraviš svojo porodniško. Preberte si še enkrat vse nasvete, pa minilo bo.